dogodkov v ciklu Dežela Prišnik v sezoni, zdaj trenutno rešuje še ničkem zagadno, ki se nove pisnici ne bova uspela rešiti, tako da bova, kako ne rečem, to tabelnička, vsaj malo ravno tabelnička, siče in treba pomagala s telefonom. Moja cvečna gosta je, najprej Dežela, in tema, s katero se nocoje soočamo v Deželi Prihniki, seveda vezana na neko aktualno predstavo slovenskega mladinskega gledišča Odilo za temnitev v Oratovi, pri čemer se seveda ne bova pogovarjala neposredno o predstavi iz večjih razlogov, začetka, ker je Marta še ni videla, ker je takrat, ko je bila premjera, ki ni bil v Sloveniji. Pa tudi sicer je smisel teh pogovorov predvsem v tem, da poskušamo teme, ki reflektirajo aktualne predstave, pregovoriti in se moramo pogovarjati tudi na nek drug način in seveda temeljno orodje, s katerim se bomo danes napadala s fenomenom Odilo, je jasna historiografija, ampak ne historiografija zgolj v strogem pomenu besede, pač pa zgodovino pisje, ki hoče, želi in tudi zmore misliti samega sebe. In začel bi z nekim vprašanjem, ki se tiče ravno tega, ravno se pravi historiografije in njenih nekaj meja. Namreč, ko govorimo o širšem okviru zgodbe Odila Globočnika, seveda govorimo o drugi svetovni vojni, govorimo o nacizmu, govorimo o holokaustu, govorimo o stvarih, ki predstavljajo nek temelj tega, kar imenujemo splošna izobrazba, ampak ne o tem banalnem pomenu besede, mislim, da gre tudi za precej več podpora za neko vednost in poznavanje faktov, biti ignorant v odnosu do druge svetovne vojne in dogodkov povezanih, ki so povezani z njo, pomeni, da nam nekaj zelo zelo ptičnega manjka in predvsem čudovita. Pomeni, da nam nekaj zelo ptičnega manjka, kajti razmišljati o drugi svetovni vojni, razmišljati o holokaustu, biti sposobno tega premisleka, verjetno predstavljati kot etični temelj sodobnega človeka, ne poznati teh stvari, pomeni ne biti sposoben misliti aktualno politično situacijo, če govorimo o Evropi, ki v končni fazi vsaj naj bi zrasla ravno na širina nacizma, in tudi ne, ne biti sposoben misliti nekih geostrateških političnih dogodkov širšem svetu. Pravi znotraj vsega tega, se pravi znotraj dejstva, da druga svetovna vojna, tako globalna kot recimo temu lokalna, pomeni tako pomembno stvar, tako ključno za razmišljajočega posameznika, imamo zgodbo Odila Globočnika, o kateri pa, če nička pretiravam, ne vemo nič, oziroma nismo vedeli nič. Za Odila praktično nismo slišali tudi v osnovni šoli, tudi v srednji šoli, če smo študirali zgodovina, je bilo to ime nekje, če gledamo, ga ni bilo nekje povečeno. In seveda to izhodično vprašanje se vrsti zelo preprosto, verjamem pa nekratni. Zelo zahtevno, zakaj je temu tako, zakaj Odila ne poznamo? Ja, najprej hvala za vabilo. Lep pozdrav sem. Vprašanje je kompleksno, ker da je potrebno pač razdelati na več ravneh. Zagotovo, če bi vprašali starejšo generacijo in tudi tista generacija, ki je odraščala po vojni v Trstu, kdo je Odilo, bi to skoraj da vsi vedeli povedati, kdo je bil. Tudi ko sem jaz pač obiskovala licej, znanstveni licej v Trstu, nihče ni mene poučeval v šoli o Odilu, ampak Odilo je bil del nekega širšega kulturnega imaginarija in to, kar se je dogajalo v tržaški režarni,
je bilo znano seveda ne samo tržaškemu prebivalstvu, zdaj seveda ne bomo rekli celotnemu tržaškemu prebivalstvu, ampak vsaj tistemu, ki se je, bom rekla, si oblikoval neko dokaj podobno pripoved in vednost o drugi svetovni vojni, ampak primorski del Slovenije je bil povezan z ližarno, seveda na tragičen način, z okupacijo, nacistično okupacijo Jadranskega primorja in starejše generacije, zlasti seveda tistih antifašistov, ki so šle skozi represivne škarje in skozi, ki so bile žrtev represivnih najrazličnejših akcij, ki so jih nacisti oprizorili v Dejanini na Primorskem, so natančno priznali zgodbo ližarne, kolonija, celotnega delovanja Ranka Komande. To pomeni, da moramo vsekako upoštevati nekatere generacijske elemente, ki so v tem slovenskem odnosu do druge svetovne vojne zelo prisotni in ki so prevedli seveda do tega, da je v šolskih učbenikih zgodovina svetovne vojne, bom rekla, zelo sintetično prikazana z vseh svojih elementih, ampak ne v tolikšni meri, da bi dala, da bi ta prikaz dal neko širše zagledanje. In zdaj bom omenila delo moje bivše študentke Pavličeve, ki se je pred leti zelo pogumno lotila raziskovanja poznavanja nacizma v slovenskih srednjih šolah. Izbrala si je med 5-6 šol, ki se nekaj še ne spomnim. Intervjuvala je približno 400 dijakov in ugotovila nekaj zelo tehtnega, da se neonacizem, negacionizem širi predvsem med slabo izobraženimi, to pomeni na strokovnih šolah in ne na gimnazijah. Gimnazije, pač obiskovalci gimnazije, vendarle imajo dovolj sredstev, da ne zapadejo, da ne sprejmejo negacionističnih teorij, da pogosto, najpogosteje seveda, se jih neonacizem ne oprime, da pa obiskovalci tehničnih šol, strokovnih šol, zlahka so, bom rekla, zlahka so fascinirani z negacionističnimi teorijami in samim neonacizmom in to zato, ker preprosto zgodovinskega pouka v šoli nimajo. Zdaj, zelo je zanimivo, kaj se je zgodilo z njeno diplomsko nalogo, ki sem jo jaz predlagala za Prešernovo nagrado, da komisija, ki je dala našemu oddelku takrat oblikovala, je to nalogo enostavno pač odredila. Zdaj, meni se je zdelo zelo zanimivo, zato ker je to bila naloga, pri katerem je avtorica opravila, mislim, za diplomsko nalogo, to bil en resen napor, intervjuje tudi 400 strani, to z nekim zelo resnim vprašalnikom, ne s petimi vprašalji. Sama si je pridobila najnovejšo literaturo o negacionističnih teorijah, o neonacizmu in to tako v angleščini kot krte literature, dobro, da bo, ne samo, da imamo v slovenščini, imamo je niti v slovenskih knjižnicah. In to seveda, da ta njena naloga ni bila nagrajena, je določen simptom. Če se to zgodi na odjeku zgodovina, se lahko predstavljate, kaj pomeni potem to za neko širšo skupnost. Zdaj, seveda, ker mi je bilo meni zelo žal in ker včasih se postavlja na tako stališče, da polemizira s takimi, ki nočejo razumeti tuna smisla, sem za predstavitev širši javnosti torej sem poskrbila za to, da je bila ta njena naloga predstavljena v širši javnosti in dejansko tisti eden od redkih, ne bom rekla dokumentarcev, ki je na to temo nastal, je nastal prav po, bom rekla, potem, ko sta se Erik Valenčič in Pavličeva spoznala. Zdaj, kot pravi, to je nek simptom, ki lahko pove, kakšni so okviri stroke, ki mi se bomo lahko še dobili. Samo negacionizem, se pravi,
zanikanje zgodovine. Se mi zdi, da tukaj, ko govorimo o Odilu in o zgodbi Odila do Bočnika, deluje na nekih še precej globlji ravni. Se pravi, ne gre za to, da bi zanikali v neki obči percepciji stvari, ki so dobro znane. Gre predvsem za to, da gre za nekaj, česar v bistvu ne poznamo. Ker ja, omenila si generacijski moment in omenila si, da v Trstu in širše na Primorskem to ime je imelo, je bilo nosilec nekega pomena, bilo nosilec nekega spomina. Kaj pa širše gledamo v Sloveniji oziroma v Jugoslaviji? Širše v Sloveniji bo rekla, ne samo biografija Odila do Bočnika je slabo poznana. Slabo raziskani so tisti nacisti, ki so delovali in živeli na slovenskih tleh. Če pomislimo na knjigo, ki jo napisal Martin Polak in ki jo je posvetil, v katerem popisuje življenje svojega očeta, ki je bil rojen v Laščah, ki je odraščal v Laškem, ki je odraščal v Laškem in ki se je že v 30-ih letih pač navdušil za nacionalni socializem in postal zaverovan nacist in je deloval podobno kot Globočnik na območju, na Polskem. Bil pripadnik zajanskom mango in tako naprej, seveda zmanjšili odgovornost, ampak primer je zelo podoben. Ta knjiga, prevedla jo je Slovenska matica, ta knjiga ni slovenska za prostorom, vse po mojem, sprožila nobene resne razprave. In govori seveda o tem, kako se je nacizem pojavljal v Štajerskem, ker se bo zgodba prepleta seveda tudi potem s družinskimi člani, ki so živeli na Kočevskem. Govori o tem seveda, kako so mladi, ki so prihajali zlasti z nemško pripečnih družin, se pridružili že zelo zgodaj nacizmu in kako so se potem formirali v Nemčiji in kako so se vračali domov. To je bil pojav, ki ga najdemo ne samo na Celjskem, ki ga najdemo tudi na Gorenjskem in ki obstaja tudi v nekem zasebnem, družinskem spominu, ni pa bil reflektiran, torej ni postal tudi, bom rekla, ta moment, ni postal predmet neke resne zgodovinopisne analize. Sprav, če pojavijo sami, ne vem, smisel verjetno razmišljati v nekem širšem kontekstu. Zdaj, prva stvar, ki mi pade na pamet, je sama pozicija, s katere mi, bomo uporabili ta izraz, kot pač pripadniki nekega naroda, kot državljani neke države, doživljamo pol preteklo zgodovino in svojo, našo vlogo v tem. Ne? In nekaj vajeni smo, da percipiramo zgodbo nacizma kot zgodbo, v kateri igramo vlogo žrtve. Ampak zgodbe, kot so zgodbo Odila do Bočnika in naravno kar omenjena, v bistvu ustvarjamo tukaj drugačen kontekst, ker moramo začeti razmišljati o sebi, morda, če govorimo o nekem kolektivu, ki se da imaginara, vendar ne obstaja, tudi na drugačen način, tudi skozi prizmo nekaj krivca. Ja, tukaj se mi zdi zanimivo, da dejansko po drugi svetovni vojni tista generacija, ki je vojno doživela, je imela v svojih avtobiografskih naracijah vključeno, torej vključene podatke tudi po tej kompleksni sliki. Mislim, da tudi en del literature je to dejansko prenesel v prozo. Problem je seveda to, kar se je zgodilo potem z mlajšimi generacijami, to, kar se je zgodilo v bistvu, ko je na eni strani nastala neka partizanska epopeja. In ko bom rekla, in ne morem reči, da je samo se razvila neka ideja žrtve, ne?
kvečemu reči, da je junaka, ki je bil zmagovit, ne? Kaj bi tudi, če pogledamo na umestitev, nekdaj se začenjajo zbirati pričevanja žrtev nacističnega nasilja, nacističnih taborišč. Vidimo, imamo neko kronologijo. Ne? Imamo konec, začetek pač povojnega obdobja, pomeni vsekako izbiranje pričevanja, ampak potem imamo neko obdobje zatišja in v 70-ih letih, ko nastajajo tudi v tujini pomembnejše zbirke pričevanj, ko se na novo začenja oživljati spomin na nacistična taborišča, tudi v Sloveniji nastajajo pomembne zbirke pričevanj. Ampak pogledamo, kdo jih ureja. Ne zgodovinarje. Zgodovinopisje se s tem ne ukvarja. Zgodovinopisje se je s tem začelo ukvarjati relativno zelo pozno. In tu me je zelo zanima, v bistvu, kako se pojavljajo ti podniki. V bistvu, s kakšnim valom prihajajo tematike slovenskih prostor. Ker sem sama pač se formirala v drugem okolju, so mi nekateri manjki, ki sem jih opažala ne samo v slovenskem zgodovinopisju, tudi v slovenski javnosti in v slovenski debati, prišli zelo hitro na površje. In dala sem pobudo za prvo dejansko knjigo, ki je obravnavala holokaust. Zelo sem se tudi zauzela za to, da bi bil preveden Primo Levi, Potopljeni in rešen. Sama sem prevedla prvi odlomek Levija, ali je to človek, preden je šel v knjižni obliki. Zakaj? Ker se mi je zdelo, da tu manjka nek civilizacijski kanon, ki ga Slovenija pač še v 90-ih letih ni imela, kar je bilo seveda zame grozljivka. In zdaj, podobno žal, Slovenija recimo nima prevedenih ključnih študij o nacizmu. Nima. Nima. Mislim, imamo pač slovenščino knjigo o kako so žene nacističnih zdravnikov in je vedno zelo zanimivo, kaj se prevara. Mislim, kaj se prevara v tem smislu. Nimamo ključni del bil je preveden Benco holokaustu, ker si je zdelal podrobnik, se naj z največjo lahkoto pak za eno drobno knjižico prepričala založnico za to, ne? Ampak Hilberg, Friedländer, to so v bistvu kanoni v mednarodnem svetovnem zgodovinopisju. Teh del ni prevedenih, čeprav jaz jih poskušam že nekaj let servirati, ne? Ampak ker so to zajetne knjige, zajetne študije, pač potem jim prevlada nek tak, nekaj skrb, ne? Ampak jaz sem malo bolj podobna, ne? Zatem je en misel mi okrepljika. In zatem je, so neke težave se soočati s to zgodovino. In če vam rečem, seveda, mislim, meni ni všeč izpostavljati sebe, ampak če vam rečem, da sem predlog na dinski knjigi, da se prevedu Kršov danes, potem mislim, da se zelo hitro sklene krok teh, bom rekla, prevoda. Koliko mi je to za slovensko, ko ste bili slovensko zgodovinopisje, če ga primerjamo z narodi, ki so imeli podobno usodbate, sem videl, da ne vem, nemški prostor je specifičen per se, se s tem ukvarja na drugačen način, tako na strokovno, umetniško in tako naprej. Potem imamo tukaj italijanski prostor, no, francoski prostor in tako naprej. Če pa govorimo o narodih, ki so v drugi svetovni vojni doživeli podobno usodo kot slovenski narod, kar pa če gledamo širše jugoslovanski prostor, v kolikšni meri je slovensko zgodovinopisje tukaj drugačno od drugih? V kolikšni meri je ta slepa tega, ki očitno obstaja pri nas večja, manjša? No, mislim, ko poskušam zarisati ta odnos, da moram seveda v celoti in delo, ki je bilo opravljeno ob zgodovini in druge svetovne vojne, seveda veliko.
Tone Ferenc se je zelo poglobljeno ukvarjal z zgodovino nacizma, ne nazadnje tudi v tej knjigi, ki sem jo prinesla, in sem jaz ponavadi ne nosim fizično knjigo konja, ampak danes se mi je zdelo nujno, da to ne prinesem to knjigo, ki je v bistvu italijanski prevod diplomskega dela, ki je nastal na Celovški univerzi, Sikeljta Pukarja. To je prvega resnega raziskovalca o bilu Globočniku. Zanimivo, da v slovenščini imamo veliko bolj poljubno knjigo, 2 milijona smo jih pospravili, medtem ko, recimo, če bi se slovenski založnik odločil za to italijansko izdajo, si bi v tej knjigi bilo še nekaj temeljnih študij o bilu Globočniku in postavljena kot komandi. In v tej knjigi je tudi odličen tekst Toneta Ferenca. Odličen tekst, o Urtu Francu, ki ga je tu založnik prevedel iz slovenščine in šel je v dvorcu. In lik Toneta Ferenca je izredno pomemben tudi pri razsvetljevanju prav Globočnika in ostalih njegovih sodelavcev, kajti Tone Ferenc je kot strokovnjak in kot priča nastopil na procesu orožarni z ostalimi 4 zgodovinarji, Teodorom Salo, Encom Kolotijem in Galjano Fogarjem, oziroma s temi tremi, ki so bili v bistvu vsi raziskovalci okupacijske cone. Takratno sodelovanje Ferenca s temi italijanskimi zgodovinarji ga je potem zaznamovalo tudi za naprej za raziskovanje ljubljanske pokrajine, kot sam povedal, v bistvu ne samo odkritje novih dokumentov v Washingtonu, ampak prav spodbuda, ki je prišla s strani italijanskih kolegov, me je vodila k raziskovanju italijanske, torej ljubljanske pokrajine v času italijanske okupacije. Ker omenjam te osebe, ki so odigrali zelo pomembno vlogo pri zbiranju gradiva, na katero se je potem oprl tudi preiskovalni sodnik Servo, ki je, kot pojasnjuje Ferruccio Völker v knjigi o Rižarni, ta knjiga pa je išla v slovenščino, je bila prevedena v slovenščino, ampak žal seveda to, kar se prevaja v Trstu, ostaja prevajali včasih samo na Tržaškem. Ferruccio Völker, Rižarna, vrata v smrt, nacistično taborišče pri Trstu. In v tej knjigi Ferruccio Völker omenja izredno pomembno vlogo Albina Bubniča. Albin Bubnič je bil novinar Primorskega dnevnika, sam za prvi Rižarni, ki je po vojni zbiral dokumentacijo in je poskušal tudi zbrati imena žrtev v Tržaški Rižarni. Ni uspelo rekonstruirati, mislim, da več kot dobiti več kot 300 imen, ker glavnina geografskih podatkov je bila seveda uničena. Tako da, v bistvu, ampak poglejte, Tone Ferenc je opravil to življenjsko delo. Problem je, da po Tone Ferencu zaenkrat nimamo resne raziskovalne skupine, ne raziskovalcev, ki bi se sistematično ukvarjali s tem. No, seveda, kot bi vtisi v naši fazi nekaj tima, ki se ukvarja s preteklostjo, se je tukaj se zaradi oziroma povod za najem pogovor je umetnost. Ne? In tudi umetnost reflektira preteklost in predvsem piše oziroma je že spisala in še pospisala na to ogromno zgodb, pravno na zizno, na to holokausto in tako naprej. Ali je, omenila si prej prima ledija, ali je v kolikšni meri lahko umetniška dela takšna drugačna, literarna, gledališka, filmska, zapolnijo te neke praznine, ki jih historiografija včasih pušča na tem zemljevidu preteklosti. Jaz mislim, da ja, in ta predstava, ki je žal še nisem videla, mislim, da to dokazuje. In pač spadam med tiste zgodovinarje,
zgodovinarki, ki mislijo, da je to včasih umetnost, da je to film ali gledališka predstava, opravi bolje neko rekonstrukcijo nekega dogajanja kot slaba zgodovina. Tako da v bistvu ne bom stopala v obran slabega zgodovinopisja. Moja je seveda, moja obramba gre stopam na stran dobrega zgodovinopisja in dobre literature, dobre umetnosti, ki je sposobna širši publiki predstaviti. Je pa res, da obstaja seveda tudi slaba literatura in tako kot slabo zgodovinopisje lahko tudi slaba umetnost, ta umetnost, ki pač reka je. Manipulira z ljudinskih dejstvi in interpretacijami lahko povrči veliko škod. Še ena stvar, ki se prijem se lotila, mogoče bolj konkretna Lobočnika, čeprav več čas govorimo o njem, sem v bistvu zaenkrat o njem povedala relativno malo, ampak še ena stvar, ki se tiče historiografije in nasploh in teh slepih pek, teh amnezij, ki se mi tvoj pozdiva, ena najbolj zanimivih elementov te cele zgodbe. Namreč nekako vajeni smo povezovati amnezije zgodovinopisja s totalitarizmi, vsaj ne vem jaz, recimo. Stvar, ki je uživa ostala v spominu še v mladosti, je tist prizor iz Kolderovega romana, ki nas nekaj pozabe, ki je tako čudovito opisuje fotografijo, na kateri sta na nekom govoru konec 40-ih let Klement Gottwald in zraven njega Vladimir Klementis. Gottwald je takrat, mislim, predsednik Čehoslovaške, Klementis pa pozdravljam se točno, katero funkcijo upravlja, da sem njen minister. Kakorkoli, poanta zgodbe je o tem, da gre za neko pridobitje na prostem, Gottwald govori, Klementis stoji zraven njega, zima je, in gotovo, da zede v glavo, zato mu Klementis sposobi svojo kučko. Nekaj let kasneje Klementis spade v nemilost in seveda stalinistični aparat opravlja svoje, kot kar se tiče odnosa do preteklosti in se loti retuše preteklosti do te mere, da retušira fotografije, na katerih je Klementis. Med drugim tudi to potično fotografijo, iz katere je Klementis izbrisan in kot potem to lepo zaključi Kundera, vse, kar ostane od njega, je ta kučma na Gottwaldovi glavi, ki brez to, da ne retuširajo. Kot po eni strani pokazatelj tega, da se da preteklost spreminjati, ampak da nekaj pa vendarle ostane. Ne? In zakaj sem te povedal to zgodbo ravno? Zato, ker sem nekako še odraščal v prepričanju, da ko so obstaja nek ideološki aparat, je seveda historiografija vedno podvržena, oziroma naš pogled na preteklost vedno podvržena tovrstnim redušanjem. Da pa seveda neko okolje, ki ga imenujemo demokratično, teh pritiskov oziroma tega ne pozna. Kako pa vendarle funkcionirajo politični ali ideološki pritiski na historiografijo v času in prostoru, v katera, ki naj bi bila svobodna? Ker vendarle obstaja. No, najprej bi rekla, da mislim, vsaka družba usmerja svoj spomin, ne glede ali je totalitarna ali demokratična in proizvaja kotena spominjena in amnezije, tako kot vsak individum, pravda seveda tisti primer, ki jih je zelo dobro opisal Oliver Sacks, zdrav človek, je nagnjen pozabljen nekaterih sebin in obnavljen drugih. In podobno funkcionira družba. Zdaj, seveda, totalitaristična družba vsiljuje amnezijo, ampak kot je zelo dobro pokazala Hannah Arendt v svoji študiji Resnica in laž v politiki, tudi ameriška demokracija in zadnji film, Spielbergov film, pač govori o tem, ne? Pentagonovi protokoli pač in hotena amnezija. Ne? Tudi demokracije poznajo hotene in usmerjanje amnezije. Na začetku te svoje knjige Ferruccio Fölken
opisuje, kako so britanske oblasti v drstu leta 1945 poskušale zelo hitro zapisati sledove nacističnega delovanja, ne nazadnje nekatere naciste in pomagače Reichskommande so oziroma pač globočnika so vključili v sam povojni aparat. In kako je sodnik Sedlo dejansko odkril celo dokumentov in seveda tudi nekdanjih sodelavcev nacističnih pač nacistične komande, tako da je gotovo, da so italijanski pokojninski skladi plačevali in pokojnino za delo, ki so ga opravili v času nacizma. Ne? To ni seveda noben, bom rekla, tak poseben dokler, ker dobro vemo, da se je zelo podobno dogajalo v tako imenovani demokratični Nemčiji, kjer so bili glavni obsojenci na Nurembeškem procesu, potem pač na spisku upokojencev ali celo zaposlenih na notranjem ministrstvu. Mislim, to je povojna Evropa, koliko to bude 40, ne? Misliti, da tudi zahodna demokratična Evropa, koliko bi še bilo 40, popravi kar tako denacifikacijo ali defašizacijo, mislim, to je seveda čista neumnost. Kaj ti kot med drugim, zlasti kinematografije zadnjih let, zelo dobro prikaže po mojem težavnost podpiranja procesov in ne nazadnje tudi veliko osamljenost tistih preiskovalnih sodnikov, javnih tožilcev, ki so v Nemčiji poskusili odpreti to tematiko. E, ko govorimo o diskurzu, o pač kritičnem diskurzu nemške družbe o nacizmu, moramo biti tudi zelo previdni in vedeti, da ta je bil veliko doče veli bil rezultat določenega razmisleka, ki ga je prinesla zlasti v zahodni Nemčiji generacija leta 68 naprej. Mislim, proces, sicer se da govorimo trsta, oziroma Italiji, proces tudi žarne je bil ravno takrat, če se imamo. Leta 76, ampak je bil povezan nedvomno z dokumenti, ki jih je preiskovalni sodnik našel v Frankfurtu in srečna okoliščina je ta, da je obvladal zelo dobro nemščino, hkrati pa tudi slovenščino in hrvaščino. In zdaj, ta preiskovalni sodnik je nedvomno moral prenesti strašne pritiske. Kajti, na to bi jaz se kako odgovorila v publiko. Ne samo avstrijski diplomirani zgodovinar Kulher, ki je to knjigo, torej ki je to svoje delo, raziskovalno delo, napisal v nemščini, ampak tudi nekateri težaški raziskovalci, ki so poskušali pristopiti k tej tematiki. Nekateri so odnehali zaradi pritiskov, zaradi groženj. Sama se spomnim kolega Cezara Fetterja, ki se v zadnjih desetletjih ukvarja z zgodovino francoske revolucije, ampak v poznih 70-ih letih, na začetku 80-ih, je nameraval raziskovati to voletje nacistične prisotnosti v Trstu in grožnje, ki jih je doživel, so bile take, da so ga nekako oddaljili od tega. Podobno tudi sodnik in preiskovalni sodnik, oziroma zlasti ta javni tožilec, ki sta, torej vsi tisti, ki so bili po tem procesu povprašani, da bi dali izjavo in tako naprej, so vse od tega primili. Torej, tu je v bistvu neka zelo zagonetna zgodba, ki je dolga, torej vse tiste, ki so se jih približali, je nekako pahnila v zelo, zelo osebno, zelo težavno situacijo in seveda samo najpogumnejši so v njej izdržali. Se to postane priča tudi o tem, da kakor je na neki ravni krivda stvar, ki je izrazito individualna, ki je, kako ne rečem, izmerljiva, ki se jo da raziskati, da dokazati vse v nekem pravnem kontekstu. Po drugi strani govorimo širše, družbeno,
zgodovinsko, tudi kolektivni vidik krivde igra tukaj zelo pomembno vlogo v smislu. Šlo je za dogodke, šlo je za situacije, iz katerih je bilo v resnici zelo težko priti ven, kako naj rečem, čist, neobožen. Ja, mislim, da se je najbolj živahna razprava o kolektivni krivdi razvila ob izidu knjige Davida Mudhama, bi lahko tudi prebrala nekje angliški naslov, ampak gre za knjigo, ki govori pač v slovenskem prevodu, bi lahko rekli, to je Voljni morilci. Ta knjiga je izšla leta 1996 in takrat lahko rečem, da ne samo evropsko bibliopisje, ampak celotno zahodno bibliopisje je odprlo zelo široko razpravo, tako se spomnim, mislim, da je se izhajali razgledi, je šel drugi članek v razgledi, ampak odmev te knjige v Sloveniji se ostavim tam. Drugod pa so ob izidu te knjige, ki je bila prevedena v številne evropske jezike, so res posvečali cele seminarije, kurze na podeljki za zgodovino po Nemčiji, Zakaj? Ker je David Goldhagen dejansko govoril o kolektivni krivdi in zaznamovanosti nemškega naroda z najglobljim antisemitizmom in to ne v 20. stoletju, ampak prej. In seveda tudi sporil celo serijo pomislekov, govorov pri številnih zgodovinarjih in ne samo zgodovinarjih, ki se s tezo kolektivne se niso strinjali, se ne strinjajo. Od tem mislim, da je nekaj ključnih strani napisal Primo Levi, ki v svojem tekstu pod okrenjem Rešeni zavrača idejo, princip kolektivne krivde in vendarle, če beremo njegova pisma, njegove odgovore pri nemškim bralcem, vidimo, da te ne zdrži v bistvu tega odmika in tudi sam nekako pristaja na to, da govori o neki širši, splošni nemški odgovornosti nemškega naroda, nemškega ljudstva. Ja, mogoče, če se tukaj dovolim prebrati ta kratek citat, ki je pospremil izid knjige 2 milijona, smo jih pospravili. Citat Jožeta Perjevca, ki se mi zdi zanimivo, bom povedal, zakaj vse, namreč. Perjevec je zapisal, da je Dvopočnik tipičen primer človeškega stvora, ki je proizvod držaškega in ekološkega strahu in sovraštva do Slovencev, ter ima hkrati manj vrednosti kompleks, ker je njegov oče generalizirani Slovenec iz Tržiča, mati pa iz Slavonije. Mogoče o tem strahu in sovraštvu nekaj kasneje, ampak zanimiva se mi zdi tukaj uporabna beseda stvor. To pravi zelo, zelo močna beseda, ki pa je po svoje zelo zanimivi korelaciji s preomenjeno Hanno Arendt, ki je pač v znamenitem spisu primer Eichmann genialno reducira na ta kompleks banalnosti zla in v bistvu s tem na nek način bom rekel, osmislila ta abstrakten pojem kolektivne krivde. Banalnost zla se pravi gre predvsem za mašinerijo, ki funkcionira zato, ker funkcionirajo vsi njeni deli, pri čemer vsak izmed njenih delov v resnici zgolj izpolnjuje svojo vlogo, in izpolnjuje ukaze in v tem smislu čist. Ampak na eni strani imamo torej to idejo do popolnosti delujočega stroja, na drugi strani pa imamo individuume, na drugi strani pa imamo ljudi, ki jim lahko rečemo svoji, se pravi na delu neke čisto osebne kategorije posameznikov. Kar tukaj spada v delo? Po mnenju Perjevca gre tudi za človeka, ki je v tem, kar je počel v živo. Ja, mislim, da je tudi vredno komentirati kar nekaj elementov. Zagotovo obila se da postaviti ob Eichmanna in ob Štandla. To je tisti nacist, ki ga je Gita Sereni, za razliko od Hannah Arendt. Če je Hannah Arendt samo lahko poslušala
večmesečno razpravo in pač tudi spraševanje Eichmana v Jeruzalemu, je novinarka, publicistka, raziskovalka judovskih korenin in tudi avstrijske pripadnosti, Vita Sereni presedela ogromno časa z Štangom, ki je bil del, član Rajha komande, komandant, poveljnik Treblinke in je spalo v to ožjo skupino odilovih sodelavcev. Branite knjige, seveda, ki jo imamo v slovenščini in je temeljih, torej edina, torej Viti Sereni je uspelo to, kar je uspelo nekomu drugemu. Torej tik pred smrtjo res preživeti nekaj mesecev in izprašati nekdanjega krvnika. Branje tega intervjuja daje podporo in podeljuje analizo Hane Arendt. V bistvu izgovorjuje tezo banalnosti zla, poprečnega človeka, ki pa je bil pripravljen delati zunaj normativnih okvirov. In to je bil tudi Odilov ljubočnik. Če gremo na novo biografijo, vidimo, da so taki ljudje ustrezali nacističnemu režimu, zlasti na območjih, kjer je bilo potrebno delovati zunaj normativnih okvirov. In ta preplet, seveda tudi napetosti, ki so nastale med tistimi, ki so si prizadevali vzpostavljati nek nacistični red in tisti, ki so bili pripravljeni ga kršiti, ta moment se v biografiji Globočnika vidi zelo dobro. Brez podpore, ki jo imel pri Himmlerju, bi verjetno že marsikaj bil potisnjen na stran, ampak te kontradikcije nacističnega režima so takim ljudem dovoljevali, da so postulirali in seveda bili postali ključne figure. Zdaj, tu imamo še eno zgodovinopisno delo, poleg Hane Arendt, Vite Sereni, ki odgovarja na vprašanje. In to je delo Christopherja Browninga Ordinary Man. Delo, ki je nastalo na osnovi zapisnikov, procesov proti članom ISIS komande v vedno na območju, na katerih na območju Vzhodne Evrope, zlasti Ukrajine in Poljske. In tudi iz teh, torej tudi Christopher Browning pride do zaključka, da tu niso bili krvniki neke strašne pošasti, ampak v bistvu poprečneži, ki jih je stroj pripravil do tega, da se postavi sebi na ulici. Jaz knjige Vite Sereni nisem bral, sem pa zasledil nekje en citat oziroma odgovor, ki je bil mogoče še bolj banalen od pričakovanega. In sicer odgovor na vprašanje, zelo verjetno del odgovora na vprašanje, zakaj ste to počeli, se je glasil, hoteli smo njihov, torej, ljudski denar. Ne? Ta element je mogoče nek, na katerega mnogokrat pozabljeno, element pohlepa, ki pa je ravno v zgodbi Odina Globočnika zelo prisotno. Tudi ta dvojnost, ne, po eni strani del sistema, človek, ki rad posluša ukaze, po drugi strani človek, ki se več čas dvigne na robu in krši določena pravila z nekimi svojimi podjetji, s katerimi se je izkazal že kot Dunajskega Alajta in potem kasneje na Poljskem. Je pokazal tudi to, da je eno izmed gonil njegovega početja bil ta povsem banal človeški pohlep. Absolutno, ampak ta pohlep, ne samo v času druge svetovne vojne, tudi v dolgi zgodovini antisemitizma, se veže z antisemitizmom. Mislim, da je poskus odzeti
pripadnikov nejudovske vere, pač njihovo lastnino je dolg več kot tisočletje, da ne govorimo, pač da imamo tudi do tisočletno zgodovino. In če pogledamo seveda, kam so se naselili člani Reichskommande v Trstu, naselili so se v vile tržaških trgovcev judovskega porekla. V Trstu je bila podjetniška elita, kozmopolitska, več verska, tako da del zelo lepih rezidenc ni bil rekvidiran. Ampak tisto območje, ki se še danes nahaja nedaleč od sodne palače, je še danes prepleteno z sistemom rovov in tunelov. In če si ga bo želi ogledati, poleti Javorsko društvo vodi po tako imenovanih poteh Malega Berlina. Ker slučajno tudi jaz živim na tistem območju, natančno vem, da pod hišo, kjer stanujem, obstaja še vedno predor, ki je povezan z sodno palačo. In v bistvu ta struktura, recimo, težko je v Trstu ne vedeti o Globočniku, če recimo v veliki hiši, ki jo ima za hrbtom, je živel tam Rajna, mislim, celoten tisti. Tako da tu stvari so upisane v sam teritorij. Ampak če se povrnem na to vprašanje spora, kot je marsikdo med vami prebral pismo, ki ga je odvisno, ki ga je poslal Rabel Kodrič Mladini, v katerem je opozoril na to, da Odilo Globočnik je obvladal slovenščino, slovenščino je priznal, čeprav prihajajo iz družine, ki se je v določeni meri germanizirala, ampak vendarle ohranjajo je neko naklonjenost. To, da so se obnovile slovenske šole, to, da se je obnovil slovenski, obnovil slovenski radio, to, da so domovranske enote dobile prostor v Trstu, ki ga niso imele pred septembrom 1943 in kot v tem, bom rekla, izredno dobro napisanem besedilu pove zgodovinar Tone Ferenc, nacisti so izvežbali na Goriškem tako italijanske kot slovenske kolaboracioniste. In tu ni bilo nikakršnega taktičnega sodelovanja kot en del slovenskega zgodovinopisja govori. Vsaj po mojem mnenju, zlasti seveda se ne da govoriti o taktičnem sodelovanju, ker drugače bi potem morala tudi zakonna zgodovinopisja unesti ta element, ki pa ga ne francosko, bom rekla, resno zgodovinopisje ne upošteva in marsikatera druga. Tako da tu in zdaj element, ki se mi zdi, ki ga je potrebno pri Odilu Globočniku poudariti, je nedvomno njegov antisemitizem, ki je globoko, globoko prepleten zgodovino tega tega prostora in tu mogoče bom prebrala en citat iz Krka. Zanimivo je, da če primerjamo italijansko in slovensko izdajo, poudarki so mestoma različni, ampak niti ne tako zelo, kajti Völkel, seveda sam ljud, je tudi v slovenski izdaji, čisto sicer na kratko, tukaj razdela potem boljše v italijanski izdaji, tukaj je napisal v italijanski izdaji, omenja v bistvu to nacionalistično
in ne napiše tudi antisemitsko, ampak lahko bi, tudi tako razumeli. Obmejno področje, ki se nekako od Celovca širi prek Ljubljane do Trsta in ki je zaznamovano v italijanščini, tako še vprede v italijanski, če bom vidila tu, ali tega, ki te se bavili, da smo moj ljudi odpali. Bom ne prej italijanščini, zato ki mogoče ne vidite v italijanščini, Nell'ambito d'Europa, l'area più nazionalisticamente infetta sin dall'inizio dello scorso secolo è stata quella che da Klagenfurt si estende a Ljubljana, Trieste, a Fiume, a Istria. I nazifascisti incendiarono nel 1920 il lago di Balco. Allora, visto tu, Fulca, ricordi o tre sedi europei che si zacenia per Celovcu in ki se zaključi v Istriji in ki gre vse do reke, ki je bila okužena z nacionalizmom, ampak ki je bila okužena tu, jaz dodajam, tudi z antisemitizmom. V nemškem prostoru seveda tudi z antislovanskom, protislovanskom, tako kot tudi italijanskom. Skratka, s temi strasmi, ki so izbruhnile v svojih skrajnih elementov v času druge svetovne vojne. Verjetno se ravno, da to navizuje tisti drugi del, tisti del, ki ga bi se komentirala na citata Jožeta Perjevca, tipičen proizvod te zgodovine, strahu in zgodovine sovraštva. Se pravi, vendar je, ja, poleg antisemitizma gre tudi za anti, tako nekaj, slovanizem, kjer pa je seveda ključno vprašanje ravno pri odzivu ta neljezna paradoksalna bojnost, kako je ta tih paradoksov v človeški naturi ne broj, se pravi izvora in sovraštva. Jaz se tu moram spremljati ravno bolj s področjem, ki in kad se bom reka, to tezo poudarjajo tudi ostali od Fojkla do ostalih zgodovinov, ki so raziskovali določene, kar je bil globočni, predvsem bom rekla, izvežban v boju z bolševizmom, z antikomunist in metode, ki jih je uporabo pri zatiranju poljskega odporništva jih je prenesel v ta primorski prostor, v prostor ljubljanskega Primorja in stopnjevanje tega nasilja kaže seveda na poskus, ki je bil neučinkovit, neuspešen, ampak izkoreniti odpor do nacizma. Zdaj, tu, seveda, v tem poskusu so bila uporabljena vsa sredstva, stopne nasilja, recimo, v zadnjih letih je nastalo kar nekaj zelo pomembnih raziskav v italijanskem zgodovinopisu, omenila bi zlasti zadnja, ki je zajela zelo skromen del slovenskega ozemlja, ampak vendarle je na nekaterih mestih sedla tudi na slovensko ozemlje in sicer raziskava o nacifašističnih pokoljih. In to je raziskava, ki je nastala za celotno italijansko ozemlje. In ta raziskava, kot marsikatere raziskave že potem, so pokazali, da je bila stopnja intenzivnosti, seveda nacističnega terorja, najhujša na tem območju, obmejnem italijanskem območju, delno v Furlaniji, delno pač na območju, ki se je zajedalo v slovensko Beličijo in jasno na Tržaško v Istri na Goriškem. Dobro, jaz bi mogoče na te točke nično zadevo tudi razprl, pa vprašam, če bi bilo kaj vprašal oziroma dodal te debati, tukaj ste seveda tudi tako zastavljeno se skrivata gospoda Živadina Pipa, ki seveda ste se doživljeno pokvarjala kot umenica, ali to v tom vas delite na govor. Skratka, ja,
spodbudilo, ker ne ne samo, da je zelo nekaj slovenščine, pa, pa te, da, da bo v bistvu teh ljudi več, da teh odmejnih predeljih, recimo ta muslimov minister, ki je bil slovenc, ta Josip Popol, recimo, ker bo tudi nekako začetnih teh polj, jaz tu žal ga ne morem se biti, ker ne, nisem seznamljena z ministrom, ki bi imel posolirja vlade, ki bi imel slovenske korenine. Da pa bom rekla, ja, prestopniki iz, prestopniki, iz ene etnije v drugo, večkrat postanejo najhujši sovražniki svoje lastne identitete, dela te identitete, je to znano. No? Mislim, te primere v zlasti v tem obmejnem, fašizmu, torej v fašizmu na podenovanju vzhodni meji, kot ga imenuje italijanska historiografija, takih primerov je več, ampak težko je najti, bom rekla, zelo pomembne politike ali politične predstavnike, ki bi imeli na to tako biografijo. Obstajajo pa seveda primeri. Z tega središča je godilo razgovorno zanimljivo, ker je vrlo, da je tako največen človeka kontaminiranega izvora, ki pa doseže bistvo oziroma naredi znotraj sistema, znotraj stranke, zavidljivo ga je. No, Kuhar zelo dobro objasni, kaj se zgodi z drugim odločnikom, kako odrašča na Koroškem. Zdaj, je zelo natančno pri tem podarjanju, ko omenja njegovo sodelovanje v boju proti, torej za časa plebiscita in tako naprej, te omembe v bistvu navaja z določeno skepso, ker pravi, to je rekonstrukcija, to je naracija, ki jo bilo v odločnih ponuja v odrejših dokumentih. Ne vemo, ali je, ker to tudi pri štandu, Gita Sereni vse skozi seveda uporablja tudi arhivske, arhivsko gradivo in ugotavlja določena določena dvomlja. Jasno, nacisti, ki so hoteli briljirati in ki so hoteli biti nagrajeni, so nenazadnje tudi Eichmann. Eichmann se je zlagal na marsikaterem mestu, ko je govoril sam, torej, ko je predstavljal svojo biografijo, nenazadnje tudi v Jeruzalemu na samem procesu, kar je seveda bilo njemu škodo, ampak bil je, kot pravi Hannah Arendt, megaloman. Je pa tudi mero vprašanje, v 80 letih je v nekem opisu zgodilo nekaj, čemu se je reklo historika štrajka, torej v polku novinarjev, ki je šel ravno okrog vprašanja, ali je holokaust izjemen zgodovinski dogodek, ali gre za samo eksces v nekem normalnem ali običajnem urejanju, neko rekel, izvajanju politike neke države v določenju. Ne, in takrat se zgodovinarji in še zgodovinarji poenotajo, da gre za unikaten zgodovinski dogodek. Moje vprašanje zdaj pa bi bilo morda, ali misli, da je Odino Grobotnik unikatna figura, unikatna slovenska figura, ali pa zgodovina v tej slovenski zgodbi, prečne na zadnje svoga večne zdaj, si ga ozavesti, ali pa gre za to, da bo samo eksesno figuro v nekem normalnem slovenskem življu, ekses v normalnem vzadnjem nekega slovenskega naroda v zgodovini nekega severovskega prostora. Torej, je Lundberg malo meščan, slabo izobražen, ki pa rabi neko idejo, se z njo vsevanjo, se z vsem angažmajem, z
Tako, ali je on, ali misliš, da je prednično provocira, ali je, ali je misliš, da je, ali misliš, da je odilo premočnih je kakšna prijava, metafora slovenstva? Torej, začela bom raje pri tistem prvem delu tvojega ugotavljanja, ker se mi zdi zanimivo, se vrniti v tisti zgodovinopisni vojni, ki je zaznamovala vendarle eno zelo jasno pozicijo glavnine nemške historiografije, glede možnosti primerjave zelo banalno Auschwitz-Gulag oziroma nacizem, stalinizem. Mislim, tu se je glavnina nemške historiografije ustavila na ne, bom rekla, ne, torej ni podprla Nolteja, ki je bil tisti najbolj glasen in najbolj reprezentativen predstavnik revizionizma, ki je v bistvu poskušal uveljaviti prepričanje, ki ga mi tu v Sloveniji marsikdaj slišimo. In sicer na začetku je bil Gulag, brez Gulaga ne bi bila Auschwitza, če kapitaliziramo. In mislim, da je to diskurs, ki se je v Sloveniji zelo razširil zadnje diskretnje, zadnje oprijel, se dotaknil in jaz tu vidim, kako se ta diskurs oprijema in širi zase med mlajšo generacijo. Ker seveda tiste kritične mase, ki jo je nemška družba premogla, da je enostavno zaustavila možnosti banalizacije, te kritične mase, žal, saj jaz je ne vidim v Sloveniji, mogoče bo ta predstava temu premogla. Zdaj seveda, če potem razmišljamo, je o podlegi vočni, da se moram še enkrat povedati, da nisem nobena, tako se nisem pogledila v njegovo biografijo in lahko približno tako, kot vsi bi govorimo njemu. Negotovo, torej, prepričala sem, da gre tudi za nek ekstrem, ki pa ima, pozna za seboj neko torej neke pogostejše figure, kot si jih lahko predstavljamo. Danes sva s kolegica imeli v gosteh Borisa Branka Matušiča, goriškega zgodovinarja, ki je napisal zgodbo svoje družine in torej zgodbo tistega delenega ove družine, ki prihaja se v Kamen, ki je bila vpeta v Slovino fronto, ampak tudi zgodbo družine po mamini strani, ki je povezana z Dolensko, ki je povezana s kolaboracionizmom, ki je povezana ne nazadnje tudi z tragičnim razpletom v njegovi družini, torej deliti njegovih sorodnikov je dobitih, ker so pripravljeni, ker so bili pripravljeni dati, torej podpreti nastanek nove demografske enote na tistem območju. In to knjigo, ta knjiga je šla pred leti in Branko Marusič je zelo z veliko natančnostjo poskušal raziskati tale družinske zgodovine, ki je zlasti na Gorenjskem en del teh zgodb je prišel tudi v literaturo Kuhana, pač jih vključuje in problem je to, da mreka divinopisje se tega še ni lotila, ampak je, če bi govorili o zgodovinopisju in o vseh teh tematikah, moramo seveda tudi vzeti pretres malo številičnost slovenskih raziskovalcev, ker usmeritev na nekatera področja pomeni enostavno prekinitev raziskovanja drugih.
In večkrat govorimo o enem samem človeku, ki prokriva določeno tematiko. Ne? Tako da tu se pozna tudi, bom rekla, omejenost ja, raziskovalnih moči. Ampak vendarle, če govorite zdaj o zgodovinopisju, ne? A ste lahko malo bolj konkretni pri tem? Rekli ste obrisi, da vidite neke določene obrise za slepimi pegami, kar zadeva raziskovanje in prevajanje historiografije, ki govori o nacizmu v Sloveniji. Zanima me konkretno, kakšen je ta obris, zakaj je do tega prišlo, zaradi tega, ker je raziskovalcev premalo, ampak mislim, da niste tega mislili prej. Ne, jaz mislim, da tu nisem... Glejte, slovenski zgodovinopis je bilo zelo in je še vedno v zelo tesnih odnosih z avstrijsko historiografijo. Na 70-ih letih je Karel Štufer, ki je bil tesen prijatelj številnih slovenskih zgodovinarjev, objavil ključno knjigo, zelo pomembno knjigo, ki nosi naslov Premier Avstrije, ki je obelodanil avstrijsko bom rekla, zakrivanje nacistične preteklosti. Ta knjiga ni bila prevedena v slovenščino. Po vsej verjetnosti, zato ker njegovi kolegi, prijatelji so jo prebrali v nemščini. Zdaj tu marsikaj ni bilo prevedeno, ker za Slovence naj bi veljalo, da berejo v izvirnikih. Ampak vendarle, vemo, da v izvirnikih ta prebere 10 ljudi, ne? Ne prebere ta širša javnost. In tu je seveda vprašanje je pač, kaj dajmo prednost v prevodu, čemu damo prednost v prevajanju. Drugo vprašanje je seveda, zakaj nastajajo ti zamiki, zakaj nastajajo te zamude. Zdaj sem pripričana, da matematika holokausta je nastala neka zamuda, da se je zaradi slovenskega antisemitizma. Ki je zelo globok, zakrit, ampak ker je Slovenija dežela plitih, se je s holokaustom začela ukvarjati, ko so od nje to zahtevale evropske inštitucije. In danes dobro domov, mi imamo praznik posvečen holokaustu, na šolah se dijaki in učenci seznanjajo, ampak to je prišel konkreten bom rekla, to je prišla konkretna normativa, ki je Brusel uveljavil, in Slovenci, seveda slovenska družba in slovenska država je pri takih, bom rekla, udejanjenih realizacijah, potem se vedno zelo dobro izkaže. Ampak, mislim, to je samo en tak primer. Mislim, da bi treba razmišljati tudi o Slovencih kot ljudih, ker
drugače nekatere zgodbe, izbrisani, trenutno ukvarjanje z varnostjo na v Sloveniji, tega pač ne moramo razumeti, ne, torej na samo državno družino, tudi na to, kot družnikov v celi Sloveniji, ne, in drugače mi pač ne moramo tega razumeti, če ne razmišljamo o Sloveniji tudi kot o državi. Samo še nekako bi se navizala, se pravi, če sem sve prav razumela, je nekaj rešitev v večini informiranosti, do katere bi prišlo z dostopnejšo literaturo, torej z več prevodi tematike, ki se nas zelo, zelo dotika. Pa bi, ali res, ali recimo, če čisti začetka pogovora, da prevladuje recimo nižje ali pa slabše izobražen profil ljudi, ki se je zelo, mislim, pač zaradi tega, ker nimajo tega znanja in pač pogleda v zgodovino sploh, da so ti v bistvu postali skoraj tako bonilo. Da, na primer, da ti, ki se zanimajo za to tematiko, da jo že v svojem, mislim, ne prepričanju, ampak že v svojem pogledu v zgodovino to zelo poznajo, da imajo ta širši pogled, seveda z ne po detaljnimi informacijami, kot kar bi lahko dobili, na primer, o prevedenih knjigah, ki se režajo na ali pa recimo odločnik ali pa še povedno. Ja, prej sem omenila delo, ki ga pravila Maša Pavlič in njena raziskava to dokazuje. Torej, ima nekdo, torej slabše priznanje, kdo se zgodilo, da se to nevarno je bolje dovzete za negacionistične in neonacistične ideje. Ampak seveda, to je samo eden od elementov. V 80-ih letih so, in tudi na začetku 90-ih let, so se avstrijski zgodovinarji zelo intenzivno ukvarjali širjenje negacionističnih vsebin prek računalniških igric. Tako da mislim, tu trčimo in se dotikamo zelo kompleksnih vprašanj, ki zadevajo intelektualno, ne bomo intelektualno, zgodovino tega prostora, ki zadevajo politično kulturo tega prostora, ki zadevajo seveda tudi, kako funkcionirajo določene inštitucije, kako funkcionira zavod za šolstvo, kako se oblikujejo šolski programi. In, ja, mislim, da bo treba znati zelo dobro detektirati ta vprašanja, ampak zagotovo, če nastaja, mislim, to je povedano z neko širšo občutljivost, ja, vse nima, recimo, ko se prevajajo pomembne študije na temo nacizma v drugih okoljih, ne, ne obstaja nek urad, ki naroči, ampak je senzibilnost nekega prostora, ki te prevode stroži. Mogoče Marka? Mogoče kaj je vse mečko globja, ne, da seže vse mečko tudi bolj nazvanje zgodovino. Če gledamo recimo, kaj se vse dogaja skozi 19. stoletja, začetek 20. stoletja, naštitlja neko društvo, ki je vse bolj multietično. Ne, in tudi ta slovenska stvar, stran, ne, v svojem nacionalizmu je pa doskrat po drugih strani precej groba. In mislim, da je to tudi en tak problem, ki se ga mi ne želimo spominjati. Ne. Mi smo po prvi svetovni vojni že imeli, lahko bi rekli, da obsegno spremenjenih brisanih, kjer v bistvu se izseljuje iz Slovenije cel kup ljudi, ki ne želi prevzeti nove državljanstva in tako naprej. Ne. In gre recimo na Koroško in tam nastane tako leglo, kjer se konec koncev formira tudi fobijo globočnih. Tako da jaz mislim, da to so eni momenti, ki nam tudi preprečujemo, da preprečujejo, da bi se mi s tem soočali. Absolutno. Mislim, to, bom rekla, nesposobnost, mislim, če sem jaz oblikovala svojimi sodelavkami projekt o tranzicijah, je ta ideja nastala iz opazovanja slovenske družbe, ki je
tako po prvi svetovni vojni kot po drugi svetovni vojni in na zadnjih 90-ih letih zelo sunkovito in množično si dovela neko identiteto in potlačila vse to, kar pač ni v to identiteto sodlo, ampak pri tem, to, kar se mi zdi meni zanimivo, je delovala ta složnost med politiko in kulturo. In, in pomislimo v bistvu, kako s kakšno zamudo, recimo, se odkrila zgodba Alma Karlin, ki nam pripoveduje pač o neki različnosti na Štajerskem in ustrajanju, ne, v nekem zelo nelagodnem okolju. Ne. Mislim, zgodba, seveda, mi za tega nisem načela, ampak da se s tam absolutno strinjam. Ne. Te potlačene vsebine na to multietničnost in hkrati potlačen, kar se kaže danes še toliko bolj, ne, ta potlačenost nad to svojo lastno gospodarjevo držo, ki je. Ne, mislim, ta ideja, da so pač Slovenci žrtve, da so Slovenci vedno nekaj podrejeno, ne, mislim, priznanje, slovenska družba je asimilirala, mislim, asimilirala pripadnike iz bivših jugoslovanskih republik. To pomeni, da se je spostavljala in ta teror zdaj pred temi tujci je povezan s temi zakritimi, po mojem mnenju, seveda, s temi potlačenimi vsebinami in s to refleksijo o držah, ki jih je slovenska družba, ne nazadnje, tudi znotraj bivše, prejšnje države imela. Zdaj, mislim, tu pač podala še en tak primer, ki se mi zdi zelo paradigmatičen. Edvard Kardel je arhitekt jugoslovanske države, arhitekt njenega samoupravnega sistema, ampak pač slovenska, slovenci ne premoremo ene resne biografije o njem. In torej nimamo neke resne refleksije. Zdaj seveda lahko bi tudi prvi vprašanje, zakaj sploh biografski žar je tako problematičen ne, in kaj se skriva za to. Ampak tu so, mislim, bom rekel, tako, tu so primeri, ki kažejo na en odnos, ki ga slovenska družba vzpostavlja v preteklosti in ki je po mojem tudi povezan z njeno slovenska družba je obvladljiva vizavi družba in ko se zgodijo tranzicije, ko se zgodijo ti hudi prelomi, v bistvu je sposobna enostavno nadzorovati zelo dobro, torej se vzpostavi mehanizmi nadzora in znotraj teh mehanizmov nadzora so različno misleči enostavno pritisnjeni na rob. Dobro, glede na to, da smo danes kasneje začeli, jaz sem mogoče res ne nadaljeval predolgo. Če se strinjate, rečeno je bilo tudi predzadnja dežela Piknik v tej sezoni. V ponedeljek je sklenje Erik Valenčič s pogovorom z Dobrkom Friškovcem z naslovom V iskanju svetosti sveta. Moj delež je za leto zaključen, zaključil pa sem z izvrstno pomočjo Marka Frečinela. Thank you.